Večina med nami se ima za dobre, morda celo izvrstne voznike. Kaj so pasti takšnega razmišljanja? Postanejo precej samozavestni, da znajo, da so najboljši, vendar pa žal takrat, kadar prija do česa hudega, se šele zavejo, da to ni tako, ne? Da pač je treba vedno, tudi, se pravi, ko praviš vozniški izpit, ko imaš že nekaj izkušenj, biti skoncentriran in upoštevati vse, pač, kar se dogaja po cesti. Moderni avtomobili z veliko asistenčnimi sistemi so gotovo zelo dobrodošli, da je vožnja z njimi varnejša in manj stresna. Sistemi, kot so vzvratne kamere, preprečujejo trke v trde objekte in tudi pešce. Tisti za mrtve kote ali za nenamerno prehajanje voznega pasu, pa še pred voznikom opazijo avtomobile ali tovornjake. Niso pa takšni sistemi vsemogočni in predvsem na šibkejše udeležence mora voznik še vedno zelo dobro paziti sam. Pogled nazaj, mrtve kote, velikokrat se zgodi, da je motorist v mrtvem kotu, pa ga ne opazimo, ker zanemarimo ta pogled. Tako da res tukaj pač treba opazovati.